Ah, upravljamo postrejeno kontrolo prometa, se pravi s podarkom na akcijski delu Šoper 00 in otroci z bršljinske osnovne šole imajo pa tudi en projekt, se pravi varno in v prometu brez alkohola. Vprašal vas bom, ali ste v 15 minutah uživali alkoholnih pijač? Niste. Lahko vam povem tako, no. Čisto odkrito, sem se malo prekršil, drugače bi bilo zdaj 7 let, ker ne pokusim alkohola. Kadite? To pa ja. Je več kot 5 minut, ki ste pokazali zadnjo cigareto? Tamle, ja, ja. Je več kot 5 minut. Sem v redu. Mobilni telefon imate pri sebi, ga imate v spodnjem žepu. Dobro, v redu, ker mora biti več kot 30 cm oddaljen od naprave, pa boste stopil za mano. Veliko. Se pravi, napravo bo pripravil za uporabo. Ja. V redu, naprava se zdaj pripravlja za uporabo. Ko bo naprava pripravljena oziroma je že pripravljena za uporabo, zajamete zrak in za enim izdahom približno 3 sekunde dihate enakomerno v ustno. Izvolite. Tako, ja. V redu bo. Dobro. Rezultat je nič. Pričakovano. Je v redu, ja, pričakovano. Tale ustnik bi prosil, če ga vzamete. Se pravi, izpolnjujete vse pogoje za varno udeležbo v cestnem prometu. Zdaj bi prosil pa še tale enega od učencev, da vam bo pa izrekel del oziroma povedal del njihovega projekta. Hvala. Pa dokumenti, pa srečno vanje na prezor. Redo na svetu, srečno. Ja, doslej sem. Kateri razred ste? A, če da se razred, če je druga. Izvolite. Hvala. Hvala lepa, tukaj vam lepa. Se pravi, zdaj, če gledamo, ne, kaj je zdaj, proti levi strani, kaj bomo najprej narediti? Ko pridemo do roba vozišča. Se pravi, dvignemo roko, ne, in se pravi, če prečkamo vozišče, pogledamo najprej na levo stran. Je avto,